Zakaj je epidemija minoren medicinski problem? Z mano je dr. Matjaž Figl, specialist interne medicine, splošne bolnišnice dr. Franca Draganca, Gorica. Zdaj, drugi val je tu, vi pa pravite, epidemija je minoren ker. Ja, kar ustrajam na tem dejstvu. Namreč oskrba bolnikov s COVID-om je zelo podobna oskrbi bolnikov z drugimi boleznimi. A ne? Kako hoče reči, da podporni ukrepi pri tej bolezni se ne ločujo od podpornih ukrepov pri drugih težkih boleznih? Točno tako. A ne? Lahko te podporne ukrepe izvajamo na oddelku, pri bolj kompliciranem poteku v intenzivni enoti in te ukrepe pravzaprav tudi v intenzivnih enotah, tudi pri drugih osebje vsak dan uporablja. Torej, ne gre za nič novega. Ne trdim, da je to enostavno. Za take ukrepe je potrebno ogromno znanja, ogromno veščin, ogromno izkušenj. Sama filozofija oskrbe je pa podobna kot pri ostalih boleznih, zato to ni problematično. Bolezen, minor medicinski problem, pa če tudi za njo ni zdravila oziroma cepiva. Sej za mnogo bolezni nimamo zdravila, ne, in edino, kar lahko ponujemo, je sopej pravzaprav. Lejte, pa če je ta bolezen minorni medicinski problem, zakaj potem takoj nastop velik problem, ne zmoremo več, zdravstveni sistem se bo zlomil, bolnišnice so na robu, zmogljivosti, pa to vse skupaj ni še nič, smo šele oktobra, kaj bo šele po zimi? Ja, seveda se bojimo, da bo zaradi epidemije veliko bolnikov oziroma ljudi zbolelo in da bo tudi bolnikov, ki potrebujejo bolnišnico več in da naše bolnišnice ne bojo vzdržale. Vendar, gledajte, zdaj smo na začetku tega vala, razmere še niso take, da bi lahko bili zaskrbljeni. Kaj, če bo na tisoče okužb? Gledajte, če bo na tisoče okužb, vemo, da te okužbe ne potekajo vse zelo zapleteno, ampak zelo redko potekajo zelo zapleteno, tako da bomo... Kaj, če bodo potekale zelo zapleteno? Če bodo potekale zelo zapleteno, bomo poskušali čim več ljudem na čim boljši način pomagati in se pri tem posluževali triaže. Kaj da pomeni, da bodo imeli eni prednost pred drugimi? Seveda, tako kot običajno triaža poteka. Sej, pravzaprav ti postopki potekajo vsakodnevno v medicini, tudi pred epidemijo, ampak to ni bilo tako na očeh javnosti. Zdaj je pa to na očeh javnosti. Bak, če pride do povečanja števila okuženih, bodo zapirali druge oddelke, ukinjali druge zdravstvene programe, pravi. Zdaj, to je čudna alternativa. Ali COVID ali redni programi, se vam ne zdi? Verjetno tudi ostale programe bomo peljali naprej, mogoče v eni omejeni obliki. Ampak za oboje ne moramo poskrbeti? Ja, seveda bomo mogli za oboje poskrbeti, se druge alternative ne bomo, prav ne bomo mogli. Mislim, retorika je ta. Zato pa imamo zdravstveni sistem, zato imamo zdravstvo, da pomaga tudi v takih situacijah. No. Zavedati pa se je treba, ne, da v nobeni državi zdravstveni sistem ni kreiran za take krize, ampak za vsakdanje življenje. Ne. In zdaj se bomo temu prilagodili. Tudi pri ostalih boleznih, ne, so bolj nujne stvari in manj nujne stvari in bomo počeli najpozornost bolj nujnim in kasneje manj nujnim. Ja, vidite, se tle se mi zdi, da je trik. Ne. Zdaj, nenehno sprejemajo nove ukrepe, ne, nove sankcije, nove omejitve javnega življenja. Vprašanje pa je, a smo mi pripravljeni na to? A je zdravstvo pripravljeno na drugi val? Namreč, zdaj le pač pol leta časa je bilo, da se, kako se temu reče, rekli ste prej, prilagodimo. Da se pripravimo. Prilagodimo. Ja. V pol leta veliko v medicini se ne moremo pripraviti. Ne? Novih strokovnjakov ne moremo dobiti v pol leta, tudi posteljnega fonda težko povečamo, a ne? Pravzaprav. Zakaj na pol leta? To ne razumem. Prav posteljni, kje pa so? Posle imamo, to se ve, koliko postelj imamo. Ne? Ja. Glejte, ne bo zrušila, ta virus ne bo zrušil zdravstvenega sistema. Sve smo videli tudi v Italiji, ko je bilo močno potekala, ne? Zdravstveni sistem ustraja naprej, ne? Kljub tej epidemiji. Ja. Zdravstveni sistem lahko zruši, ukrepi gospodarstvo, od katerega zdravstvo pravzaprav pridobiva denar. Torej, vzroke in posledico moramo ločiti. Ne? Je treba prilagoditi virusu. Ne? Zdravstveni sistem treba prilagoditi virusu. V tem je trik, ne? Epidemiji. A smo mi prilagodili zdravstveni sistem virusu, epidemiji, drugemu valu? Glejte, nekaj smo prilagodili, nekaj sprememb, ki so se zgodile, ocenjujem, da so kontraproduktivne. Recimo? Mi moramo, poskušamo vzpostaviti zdaj dva sistema, en sistem za COVID bolnike, en sistem za vse. Zaradi tega, ker osebja imamo prej za en sistem, zdaj smo ga razdelili na dva sistema. Ne? Tako da je pomembno se držati stroke, ne? Vse bolezni na enak način obravnavati in predvsem se držati teh osnovnih pravil. Ne? Prehlad bomo mogli zdaj v obdobju teh pogostih virusnih obolenj in prehladnih obolenj obravnavati kot prehlad. Ne moremo zdaj vsak prehlad dramatizirati in šteti kot COVID. A je karantena rešitev?
Karantena ni rešitev, vse to se je že pokazalo. Karantena ne odpravi problema, ampak ga samo preloži na kasnejše obdobje. Ja, ker zdaj, svetovna zdravstvena organizacija pravi, da se lažje organiziraš in pripraviš na obvladovanje virusa. Zdaj pa, kad jaz razumem tudi našo vlado, ne, je pač karantena je ta, ki je rešitev. Ne? In zato vraja za celo Evropsko unijo. Karantena ne bo rešitev. Ne? Karantena bo spet zaustavila družbeno življenje. Ne? In zavedati se treba, da so vsi segmenti družbe med seboj povezani. Če nekaj ustavimo, bo prej ali slej plačali tudi vsi ostali segmenti. Ne? Tako da ugotovili smo, da gospodarstva ne smemo zaustaviti, ne? Ker če ne bomo lačni in ne bo denarja ne za zdravstvo, ne za šolstvo. Ne? In prav tako moramo živeti naprej naše življenje kar se da normalno. Ne. Mislim, da je potrebno preusmeriti naš fokus od virusa k našemu življenju, kako živeti s to epidemijo. Ne. Ja. To je. In živeti z epidemijo, prišli bomo do tega, da moramo čim bolj po normalni poti, tako kot smo živeli zdaj, z nekaj blagimi ukrepi. Aha, ne. Kaj hočete, ukrepi bi morali biti milejši, prav? Švedski model ali kaj? Temeljni ukrep je poskrbeti za dober zdravstveni sistem, ki bo poskrbel za tiste najhuje bolne. No, ja, ne? Ja, ja. Vse ostali ukrepi, ne, ki jih imamo, epidemiološki, maske, distanciranje, kakorkoli že pogledamo, in najostrejši karantena, ne, kot opažamo pri nas, z našimi izkušnjami in tudi povsod po svetu, niso zelo učinkoviti, ne, ker te epidemije ponovno naraščajo. Pazite, treba pri teh ukrepih predvsem to, zavedati se, da niso tako zelo učinkoviti in da z njimi ne naredimo škode. Pa ne delati panike, ne? Pa ne delati panike. Ja, pa še nekaj ne delati škode z ukrepi, ne, to ste rekli prej, ne? Točno. Sem jaz prorazumel, je temeljni ukrep, ne, ki ga moramo sprejeti, je dobro, močno, javno zdravstvo, ja, ne? Seveda. Seveda. Dobro, močno javno zdravstvo, ki naj se nekoliko prilagodi, ja. A ne? In predvsem, kar je tudi zelo pomembno, ne, moramo končati, ne, s tem neprestanim strašenjem in poniževanjem. A ne? Zakaj? Strah je dokazano v velikih študijah, a ne? Da strah, ki je povezan s tesnobnostjo, s depresivnimi stani, a ne? Zelo slabo vpliva na imunski sistem. Ne? In če imamo strahom in tesnobnostjo zavrt imunski sistem, bojo potek bolezni večji, težji. A ne? Tako da to ni nemoralno, neetično. Strah ni dober ukrep. Ni dober ukrep. Izolacija ni dober ukrep, ker povečuje strah. A ne? Zato tudi ne karantena. Se pravi, tudi dober ukrep ni spreminjanje zakonodaje. Seveda. Držati se je potreba stroke, okvirjev stroke, morale in etike in zakonodaje. Če bomo prestopali te okvirje, bomo prišli iz te epidemije zelo ranjeni vsi. A ne? Moramo ostati kljub tej epidemiji civilizirana družba in zato držimo se stroke, držimo se morale in etike in držimo in zakonodaje. Se zakonodaje, ki ščiti minimalne etične standarde. A ne? Ni čas zdaj za spreminjanje zakonodaje, teptanje človekovih pravic, teptanje dostojanstva. Ne potrebujemo tega, ker ta epidemija zaenkrat ne poteka tako dramatično. Ne, ker tudi, seveda, pa tudi ni nobenega razloga, ni, da bi v času krize ostajali brez nekih pravic, ki nam jih ta zakonodaja pravzaprav ne, zdaj, mudi in omogoča. Točno tako. Ja, ja. In predvsem, to je glavna stvar, se pravi, zdravstveni sistem, držati se teh okvirjev, o katerih so se zdaj pogovarjali, in poskrbeti za naše najmlajše. Ja. Ne? Tukaj moramo biti pa zelo, zelo previdni. Kot smo videli, smo da jih preveč ukrepi, ne kriminaliziramo. Ne? Tako, ta bolezen za populacijo od nič do 19 let ni nevarna. A ne? To so nam pokazale izkušnje. Pri nas smo dobili lepo izkušnjo, kaj je pokazala karantena. A ne? To je ta športno-vzgojni program, ki je pokazal, da je za 13% padla zmogljivost otrok, 20% otrok je prekomerno prehranjenih. Se pravi, strašen vpliv so imeli ti še otroke na funkcionalnost naših otrok. S tem je povezan tudi kognitivni razvoj, ki se zaustavil in tudi psihološko zdravje naših otrok v prihodnosti ne bo dobro, če bomo tako ustrajali. Otroci morajo hoditi v šole, otroci morajo hoditi v vrtce, študentje morajo hoditi na univerze, o tem ne smemo razmišljati. Okay, mi pa si pogledamo, kako je srbski film nekoč navdihoval Slobodana Miloševića in kako ga zdaj navdihuje Aleksandar Vučić. Protagonist filma Oče četrti